kaj pa praviš na tole? zopet, fajn presenečenje. Super. Vip voditelj na Radiu Robin. Smo dobili SMS-e. O, to je pa un, ki je bil poročna priča Petru Grašu. In Peter Grašo meni. Evo, kje ste se spoznala z Grašom? Že kar nekaj let. Ja, od leta 97. In lahko rečem, da je moj najboljši prijatelj. Slišimo se, ne vem, zdaj ne bom rekel prav vsak dan. Tako da spoznali smo se pa na Zemonu, leta 97. Ja, ja. No, jaz sem Graša vprašal, zakaj se je odločil, da bi prav on tebe imel za poročno pričo. A ćemo slišati? To je nešto što ima kategoriju praktički, ja bih rekao, člana obitelji. Ja nemam puno, ja imam zapravo jako puno ljudi i ja bih rekao jako puno dragih i dobrih prijatelja. Ali postoji onih par ljudi za koje znaš da su spremni u 2 ujutro sjesti u auto i vozit bilo gdje na svijetu da ti pomognu. I kao što imam Tomaža, tako i Tomaž zna da ima mene. Sretan sam što je tako i mislim da nisam mogao odabrati bolju poročnu priču od njega. Evo, zelo lepo. Bravo, Perica. Zelo lepo. In, do suza, Perica. No, Perica ti še nekaj sporoča. Znate kako, Tomaž ima viziju mudrog čovjeka. Tomaž ima energiju mladića i Tomaž ima zaigrano srce dječaka. Doduše, Tomaž ima i visinu dječaka, ali tu se više ništa ne može napraviti. Poručujem Tomažu da ostane sve ono što je. Tomaž je jedna perla, jedan blagoslov svim prijateljima oko njega i svijetu. Tomaž je izuzetan ambasador gastronomije generalno, a i gastronomije Slovenije, svoje zemlje. Nek ostane takav čovjek kakav je i svi ćemo biti sretni. Zelo lepo. Lepo. Zelo lepo. Lepo. Zdaj... Tudi vam hvala, top presenečenje. No, top, evo, top. Z veseljem. No, jaz vam zdaj zate en izziv. Evo, na prvi dan posta. In sicer, da nam v pol ure pripraviš neko jed. Tukaj imam zdaj jaz nekaj sestavin, ne? Tukaj le v tele škatli. Ti lahko uporabiš vse, lahko ne uporabiš nič, lahko samo 3. Manj je več, to že zdaj manj povem. Manj je več, dobro, bomo tiste oreščke samo odprli, pa to. Pri vas na dvorcu Zemono je danes veliko ljubezni v zraku, menda imate veliko rezervacij za ljubljenih parov. Dejmo se prepričati, če sami zdajle se uživo sliko in zvokom selimo v gostilno pri Lojzetu v Zemono, kjer pa ima naša Suska odlično družbo. Živjo, Suska! Ja, lepo pozdravljeni v studio. Jaz sem med delom danes ujela hčirko Tomaževo, Saro. Živjo, Sara. Živjo, oj, tata, si Sara, tam? Sara, kaj ne bomo neč deli, kaj zdaj? Ja, že... ga pogrešate danes na delo? Ja, kar precej se, zato sem rekla, pridem, tata, ki si Valentinovo. Poseben dan, veliko dela Valentinovo, ne? Valentinovo je in povej... Ti je oče dal, oziroma tata, ne, ti je dal kakšen nasvet glede ljubezni? Ja, glede ljubezni je precej skromen na sveti, kar je tudi prav, ker mi pusti svojo pot, ampak me je naučil, da na konc dneva je najbolj važno medsebojno spoštovanje. Tako, in to je tak lep nasvet tudi za vse, se mi zdi. Ja, zelo lep nasvet. Ponavadi smo hčerke tiste tatove princeske, ne bi lahko rekli, so malo zaščitniški do nas. Si to občutila tudi na svoji koži? Ja, in še zmer občutam in to je prav. Evo, tato ti mora zmer malo pogledati na hčerke. Pa te tudi malo pocrta, kdaj? Tudi. To pa moram priznati od zmeram, ja. In za ta poseben dan, ki se ne izkazujemo ljubezni samo partneri, ne, tudi seveda cela družina, imaš kakšne posebne besede za njega? Ja, tata ostani tak, ko si in te mamo vsi ful radi, jaz pa tudi zelo. Polna kuhinja je, vsi pridno delajo, to imaš tako, da brez skrbi, ne. Ampak imate eno posebno sladico. Ja, tako je, in predvsem praline.
Se pravi, naši gostje bodo dobili povabilo na sledico, po sledici še eno tako presenečenje, praline. In sicer zvočnik mehanski, njuna skupna pesem jo bojo lahko predvajali in jo poslušali ob tem, ko bojo poskušali naše hišne praline za na konc. Evo, pozdrave v studio. Evo, takole, ja, kaj pa praviš na tole? Zopet, fajn presenečenje, super. Ja, hvala vam ne za trud, hvala. Sandi sem z nami pa ostaja današnji VIP voditelj Tomaž Kavčič, ki zaključuje svoj današnji kuharski izziv. Tomaž, kako kaže, gre, si v ciljni ravnini? Uporabil sem res skoraj vse, kar ste mi dali. Edino, kar sem se malč obogatil olje. Aha. Za to limeto in je prav, da je v glavni vlogi, da ostane srdela. A, tako. Če pa videl, sem jo postavil na krožnik v smeri, kot srdela plava, vse plave le v isto smer. Odlično. In to je to. Kako si poimenoval to jed, mogoče? Zaljubljene sardele. Zaljubljene sardele. In jaz bom zdaj te zaljubljene sardele preizkusil, da vidimo, kar malo bližje. Čak. Takole. Še da pokažemo te zaljubljene sardele, takole zgleda. Minimalistično, manj je več, kot pravi Tomaž, ne? V mesto tudi hrustki, ne? Bo malo hrustljavo. Kaj pomenijo te sekunde, ko čakate? Kaj bo rekel gost? Ja, to so ne. Napete. Veš kaj, doskrat, tudi kaj pripravljamo jedi, doskrat je kakšna jed, ki skoraj ne probamo, ker vemo, da bo štimalo. Mm-hmm. So pa jedi, s katerimi se trudaš in nisi prepričan in pol resnično je gost tisti, ki ti da feedback, kada greš pol med ljudi. To te tudi zapolni za energijo in ti daje voljo po še ustvarjanju. In jaz ti povem, Tomaž, te tvoje zaljubljene srdele so vrhunske! Hvala! In pravkar ti podarjam, ma tri mišelinke dobiš od mene. Ne. Sem presrečen za eno in ena ostane. Ostane. Sem VIP voditelj vsako sredo popoldan na Radiu Robin.